Močnih, modrih in dobrih sta danes z mano, urednika knjige, dr. Božidar Jezernik in dr. Ingrid Stavec-Gradišnik. Zdaj, dr. Milan Trombič pa žal ne vem, kje se je junaško ali ne junaško zataknil, upam pa, da bo urok preklican in da se nam kmalo pridruži, kakorkoli že. Začnimo najprej morda z damo, z eno izmed urednikov. Pa povejva mogoče najprej, kdo sploh so ti folklorni junaki in zakaj so knjige o njih še vedno pomembne danes? Zakaj je ta knjiga aktualna? Ja, mogoče samo nekaj obveznih besed. Ta knjiga je nastala v okviru enega raziskovalnega projekta, ki smo ga skupaj izvajali raziskovalke in raziskovalci iz oddelka za etnologijo in kulturno antropologijo Filozofske fakultete in pa Inštituta za slovensko narodopisje znanstveno-raziskovalnega centra. To je bil projekt z naslovom Junaki in slavne osebnosti pri nas in v srednji Evropi. Ta zgodba se je začela tam že odvijati pravzaprav že pred šestimi leti. Projekt se je potem zaključil pred dvema letoma in to je pravzaprav tako zapustil dolg iz tega projektnega obdobja, kar preprosto pomeni, da se noben projekt niti ne začne, niti ne konča takrat, ko v času, bom rekla, te podpore naših financerjev. Skratka, v tem projektu, ki ima torej širok naslov Junaki in slavne osebnosti, smo takrat, ko smo premišljali o tej temi, ugotovili, da imamo nekake tri različne kategorije junakov. Junakov, bomo rekla, kar med narekovaji, zaradi tega, ker je, kako se pravzaprav še ne poznajo, ugotovila to taka osnaka, pač je to nek vsakdanja beseda, vsakdanji pojem, ki pa vendarle v disciplinah, ki se s tem ukvarjajo, pač pomeni lahko zelo različne stvari. In predvsem je pa seveda ta lestvica oziroma ta mavrica junakov zares tako pisana, da jih je težko pravzaprav nekam popredalčkati. No, ampak vendarle, mi smo takrat nekako delovno, analitično se odločili, da bomo v enem delu, da bomo raziskali pomembne može in že naravno ni bilo med njimi, ki veljajo nekako za, bom rekel, nacionalne junake, ki so skratka prispevali k temu, da smo v našem okolju in primarjalno smo tudi dogod v srednji Evropi, ker so ti procesi pravzaprav zelo podobni, da bomo raziskali to skupino in njihovo vlogo v splošno rečeno narodovem življenju. Potem seveda se nam je v tem postmodernem času izluščila še ena posebna skupina teh hitrih junakov, zvezdnikov, in potem je ostala še ta skupina, ki smo jo pogojno rekli, junaki v literaturi in folklori ali sprejšnji rečeno folklorni junaki. No, in ta knjiga govori o tem. Literatura nasplošno v folkloristiki, antropologiji, zgodovinopisju, mitografiji in tako naprej, celo psihologiji, seveda psihoanalizi, če želite, je v tem fenomenu izjemno široka, tako rekoč po vsem svetu in ta, recimo, taka knjiga Josepha Campbella, Junak tisočerih junakov, je še vedno uspešnica, ja, obrazov, pardon, je še vedno uspešnica. Skratka, te knjige imajo nek lik. Zdaj, zakaj ga imajo? Zaradi tega, ker prosto, jaz sem to zgostila v naslovu tega uvodnega poglavja v to knjigo, ker je junak človek, ki je nekaj več. Več, kakor en drugi človek, tako je bilo zapisano v starih pesemnjakov slovenskih. No, zdaj nas je seveda zanimalo, kaj je ta več in zakaj se ta,
ker folklorni junaki imajo nekako, če govorimo o njih, po definiciji neko sodijo v neko veriženje tradicije. In skratka teh obravnav je bilo tudi v slovenski etnologiji, v zvezi z raziskavami mitologije, slovstva, tudi ritualov in tako naprej. Že kar nekako dobro obravnavana tema, ampak bila je obravnavana na drugačen način. To se vidi nekaj zdaj v tej knjigi, kjer so pravzaprav vse avtorice in avtorice bili pozorni predvsem to, na te procese, bom rekla, ne ravno dolgega trajanja ali pa vsaj srednjega trajanja, ki pojasnjujejo, zakaj je pravzaprav nekdo postane junak in zakaj tudi ostane junak. In se, zakaj lahko on in kralju Matjažu, ne, ki velja za starega junaka ali pa recimo Lepi Vidi, ki jo bolj seveda z literature tudi poznamo, zakaj se pravzaprav to izročilo ukvarja, kaj je tako, kateri so tisti procesi, tiste značilnosti in pa seveda tudi načini tega prenašanja, zakaj so pravzaprav uspešni. Naj, jaz mislim, da se ne, vsaj deloma, čeprav je izbor teh enako te knjigi pač omejen, ampak vendar le pokaže na te mehanizme prisvajanja, najprej postavljena na to prisvajanja in ohranjanja ter ob tem tudi seveda spreminjena junakov. In kdo so tisti folklorni junaki, ki so se prislužili mesto v tej knjigi in zakaj, kaj je botrovalo izbor? Ja, v tej izboru, bom rekla, je botrovalo, mislim, zamislil je bila seveda širša, ne bi lahko še marsi katerega junaka ali junakinja vključili v ta izbor, ampak zdi se mi, da smo nekako vzorčno pokazali recimo na taka tipa junaka, kot so recimo na eni strani kralj Matjaž in Lepa Vida. Kralj Matjaž, katerega bi rekla po meni, segajo od mitoloških do političnih. Se pravi, vso to lestvico različnih vlog opravlja. Lepa Vida kot pravzaprav poleg svete Marije je edina taka prava, mislim, ki velja za slovensko junakinjo in njen pač mit, njen hrpenejski mit se je tako uspešno predvsem v umetnostni ustvarjalnosti reproduciral in pa seveda tudi v folklori. Torej tak tip osebe, tip junako. Potem imamo recimo take junake, ki so mogoče nekoliko bolj regionalno specifični. Sem recimo sodi Peter Klepec, ki ga je pa kljub, bom rekla, neki regionalno omejeni razširjenosti, pa vendar le mogoče primerjati tudi s kraljem Matjažem, tudi z Martinom Krpanom. No, tudi Martin Krpan sodi to, bom rekla, nekoliko bolj regionalno, pa vendar le seveda je bil deležen take slave, da je dejansko povzdignjen v slovenskega narodnega junaka. Potem pa imamo en zelo lep, specifičen primer bohinjskega junaka Štefana Kovčara ali Kovčarovega Štefana. Avtorica tega poglavja je danes z nami, gospa Marija Minka Cvetek, ki je pa na podlagi, bom rekla, tega zelo močnega lokalnega izročila, pa tudi primerjavlja z drugimi sorodnimi junaki, zelo, bom rekla, minuciozno pokazalo, kako se ta tradicija veriži od ust do ust, v zapisih, v kronikah in tako naprej. In za sklep se nam je pa že takrat, ko smo imeli eno konferenco o tem, pa pridružil tudi kolega Jernej Habja, sicer literarni zgodovinar, ki se je lotil pa fenomena alpinista kot junaka, kot enega, čisto bom rekla, posebnega in mogoče še poseben način folklornega junaka, ampak to branje bi raje prepustila bralcem in
to njegovo interpretacijo. Tako da tu je pač vzorčno pokazano, tu so neki veliki pravi nacionalni junaki, tu je nek fenomen internacionalnega junaka, kakršen recimo alpinist, ne? In potem so ti regionalni junaki, ki pa so seveda za lokalno okolje mogoče celo pomembnejši kakor kateri drugi. To je bil tak vzorec, ki je pravzaprav nastal med tem, ko je knjiga nastajala. Smo si ga naknadno izluščili. No in eden izmed junako, da ne rečem slovenski folklorni junako, da rečem nekateri par excellence, je nedvomno Kralj Matjaž, o katerem ste pisali vi. In me zanima, zakaj je imenovan tako par excellence in kakšne so njegove transformacije, kdaj se je prebujal, kako ga je oblast spretno izkoriščala svoje namene in tako naprej. Ja, najprej bi rad povedal v zvezi s projektom, o katerem je govorila kolegica že, da je ta projekt nastal ob razmišljanju o tem, kako sploh razumemo in kako razlagamo zgodovino. Zgodovino je možno razlagati na dva načina. Kot je napisal Thomas Carlyle, je zgodovina življenjepisi velikih mož oziroma herojev. Ta ideja je bila pri nas zelo priljubljena ob 400-letnici rojstva Primoža Trubarja, kar se je zgodilo 4 leta pred tem, se pravi že 1904. Pa je s tem v zvezi izbruhnila ena velikanska polemika, za katero lahko rečemo mirno, da še zmerom traja in da je mati vseh slovenskih polemik. Namreč Anton Aškerc je najprej ob 300-letnici rojstva Primoža Trubarja napisal eno pesnitev, legenda, slovenska legenda ima naslov, ker opisuje, kako pride Primož Trubar po 300 letih bivanja v Vicah v nebesa. In ko pride Primož Trubar v nebesa, se razplanti spor med slovenskimi nebeščani. Ne? Za Aškerca so namreč nebesa tudi razdeljena po narodi. Vsak narod ima svoj košček nebes. Ne? Eni so za, drugi so proti, sproži se hud prepir, pa čeprav recimo celo škof Slomšek se zauzema za to, da bi Trubarja po 300 letih bivanja v Vicah sprejeli, niso vsi za. No, očitno je bila reakcija takrat ob tej 300-letnici Trubarjevega rojstva odklonilna, zato je pripravljal pesnitev, zgodovinska epska pesnitev, ki jo je naslovil Primož Trubar in jo je hotel objaviti ob 400-letnici rojstva 1908. leta. Se mu je pa zelo mudilo in je zadeva objavljena za letnico 1905, išla je pa že 1904, je bila že recenzija objavljena in takrat je nastala strašna polemika okrog tega, sprožil je pa kritik Tominšek, ki je napisal kritične pripombe, ali je Primož Trubar v pesnitve vreden junak. In takrat se je potem seveda Aškerc v glasu proti in je pojasnil, kako da je on izhajal iz Carlyla in tako naprej. Tominšek pa mu je seveda učital mu je marsikaj v zvezi z duhom časa, med drugim ga je mutilo, ker se v tej pesnitvi Primož Trubar recimo poljubi z prvo ženo Barbaro. To se je zdelo kritiko nekaj popolnoma nesprejemljivo, kakšni junak je pa to, da se poljubila z žensko. in take stvari. Potem Trubar piše, kako je neki muslimanski vojni letnik v Normanskem gradu se je izkazal celo za boljšega teologa od kristjana, to je seveda za tisti čas spet bilo nekaj, kar je bilo zelo problematično. Ampak ta ideja, da so življenjepisi velikih mož tisto, kar ustvarja zgodovino, se je na slovenskem izredno potrebno. Vprašanje je zakaj.
vsak, zakaj ima pa svoj zato in ta zato je seveda zelo v tem primeru jasen in preprost. Gre za to, da vsi narodi, ki so se oblikovali, so rabili tri uporne točke ali pa eno od treh upornih točk, na katere so utemeljevali svojo pravico do obstoja. Prva je bila preteklost, v kateri so bili ti določeni narodi, veliki, močni, so zasedali velik del sveta. Slovenci take preteklosti niso imeli. Druga točka je bila sodelovanje pri velikih duhovnih epohah, kot so bilo renesansa, razsvetljenstvo, romantika in tako naprej. Spet Slovenci tukaj so imeli majhen kos pogače oziroma nič pogače. Tretja varianta, ki je bila uporabna, so bili pa veliki možje. Zakaj veliki možje? Ne zaradi tega, ker velikih žensk ne bi bilo, ne? Ampak zaradi tega, ker je šlo za družbo, ki je bila zelo patriarhalna. In ko smo recimo februarja leta 2008 v Muzeju novejše zgodovine napravili razstavo, ki imela naslov Od nacije do nacionalizacije od 1848 do 1948. Tam je ena kritičarka pazila, da ženske sploh niso prisotne. Zato smo potem naredili tri leta kasneje dopolnilo nekako v tej razstavi, ki je potem imela naslov Slovenke v dobi moderne. Tudi Slovenke so seveda odigrale svojo vlogo, ampak patriarhalna družba je seveda ženske potiskala zelo ob stran. Prva Slovenka, ki je dobila visokošolsko diplomo, je dobila še v letu 1906. Pred tem šole sploh niso bile za ženske in tako naprej. Se pravi, za oblikovanje slovenskega naroda so bili veliki možje zelo pomembni, kar je ugotovil prvi sam oče slovenskega naroda, to se pravi Janez Blajvas, ki je začel v koledarčku slovenskim objavljati življenjepise velikih mož. In sicer življenjepise slavnih Slovanov. Zaradi tega, da bi pokazal, kako imajo tudi Slovani slavne in može pomembne, ki so veliko prispevali k napredku človeštva in tako naprej. Ne? Zelo interesantno, prvi slavni mož, ki ga je predstavil, je bil nihče drug kot Johann Malvazor. No, to je nekaj, kar se nam danes zdi zelo čudno slišati, da je bil Malvazor Slovan. Tudi to je vprašanje, zakaj. Ne? Zakaj ne moremo tega tako razumeti. In potem se je začelo ves čas iskati slavne može in vse je to predlagalo duhu časa. Tako recimo, ko je ljubljanski župan Ivan Hribar ugotovil, da je treba imeti tako imenovane narodne spomenike v Ljubljani, če se hoče narediti narod, je prvi narodni spomenik dobil prvi slovenski pesnik Valentin Vodnik. Ne, ne Prešern, čeprav so vsi vedeli, da je bil Prešern mnogo boljši pesnik od Valentina Vodnika, ampak ker je bil Vodnik pač takrat primernejši, sprejemljivejši za takega junaka. Kasneje so se stvari spreminjale. In ta proces spreminjanja povzdigovanja ločenih posameznikov v zvezde naroda in tako naprej in potem ugašanje teh zvezd poteka ves čas pa deluje kot nekaj zelo pomembnega za oblikovanje narodne zavesti. Zakaj? Ne nujno zaradi tega, ker je nekdo boljši človek, ne, kot so včasih rekli, za Prešerna se danes vsi strinjamo, da po etični plati mogoče ni bil najboljši človek, je pa vseeno največja kultna figura. Zaradi tega, ker se temi junaki se identificiramo, ne? Prepoznavamo sebe v njih. Mi smo taki, kakor so oni.
Ko pa nek junak ni več naš, pa se prepoznavamo, mi nismo taki, kot so oni. Ne? To, na Slovenskem imamo tega ogromno primerov. Ne? Najstarejši prvi spomenik javni so postavljeni bili maršalu Radeckemu. Ne? Takrat smo si govorili, mi smo taki kot oče Radecki. Radecki je en tak gospod, on bo zmagal zmed posod. Ne? Potem smo podrli to, pa smo imeli prvega junaka, ki so ga imenovali naši pesniki kralja Matjaža, ne? Ki je prišel v Ljubljano osebno 1920. leta v podobi kneza oziroma kraljeviča, kot so takrat rekli, Aleksandra Karadžorđevića. In potem so se pa seveda ti kralji Matjaži menjavali. Ne? Na koncu je bil kralj Matjaž celo Tito, no, potem pa nekako je ta interes za tako posebljanje kralju Matjažov ugasnil. V tem procesu ustvarjanja junakov so pa prisotni seveda bili zmerom določeni obrazci, ki so zelo podobni in ki so podobni v folklori, kot so tudi v zgodovini opisujo ali literarni zgodovini. Zlasti na Slovenskem, ker zgleda, da Slovenci nikoli nismo marali prav resno razpravljati o kakšnih stvarih z argumenti, zelo radi smo povedali zelo veliko, zelo malo besedami, kar mogoče pomeni, da nismo vedeli, kaj hočemo pravzaprav povedati. Vstal je kralj Matjaž. To se je kar naprej ponavljalo in to ponavljanje se je začelo leta 1848 po marčni revoluciji in potem ob vsaki zgodovinski spremembi vstal je kralj Matjaž. Zdaj je pa zares vstal kralj Matjaž. Ob uvedbi dualizma 1867 vstaja kralj Matjaž zlasti po To je posebej zanimivo po francosko-pruski vojni, ki je potekala tam v Franciji, ne daleč od nas, ampak je takrat zbudila živo zanimanje med našimi ljudmi, zlasti zaradi tega, ker so Prusi pretepli Francoze. To se je z našim zdelo popolnoma nemogoče, da bi se zgodilo, ampak se je zgodilo, se je svet na glavo postavil. In od takrat 1870 kar naprej nastopa oziroma ostaja kralj Matjaž ob najrazličnejših priložnostih. Ne, na zadnje je ostal med drugo svetovno vojno v podobi takrat maršala Tita. Zdaj, jaz sem v tej knjigi pisal o tem, kako so kralja Matjaža ustajali, da tako rečem. Sem pa točno pred 40 leti objavil en daljši članek na temo bogobornega kralja Matjaža. Namreč v slovenski tradiciji kralj Matjaž nastopa v dveh podobah. V vsakem primeru on ni umrl, spi pod neko goro in čaka na ustajenje, ki se bo zgodilo pred koncem sveta. Ampak po eni zgodbi bo prišel na svet kot predhodnik Antikrista, pri drugi pa kot predhodnik Krista. Se pravi, je slab ali je pa dober. In ta dvojnost kralja Matjaža seveda izvira iz političnih razlogov. Čeprav takrat, ko sem se prvič ukvarjal z kraljem Matjažem, te politične dimenzije nisem tako jasno videl, ker se mi je zdelo v skladu z takratnim razmišljanjem, da pač te zgodbe se razvijajo nekje same iz sebe, da so sicer vezane na širši družbeni prostor, ampak da nimajo takšne uporabne politične vrednosti, da se pač širijo od ust do ust, takrat sem napisal, kot odmev v začarani votlini. Ne? Kar me seveda ni čisto res. Zlasti tisk tukaj naredi veliko, ogromno spremembo in tisk je zelo pomemben bil pri Slovencih in pri vseh drugih narodih
pri oblikovanju nacionalizma, vsem, kar spada k temu zraven, vključno z nacionalnimi junaki ali nacionalnimi folklornimi junaki, tisti, ki je v bistvu ustvaril narod. Ne. In narodi, pa nacionalizmi, ki zmerom poudarjajo posebnost, so dejansko najbolj internacionalna zadeva. Ne. Nacionalisti zmerom gledajo kam drugemu narodu, kaj pa oni počnejo, aha, tole pa počnejo, to je fajn, dajmo še mi to početi. Ne. In to se vidi mogoče najboljše pri primeru Petra Klepca, ne, ki si ga lastijo in Slovenci in Hrvati. No, ta dva kralja Matjaža, bogoborni in dobri, sta živela v različnih delih države, ne, ampak tem, ki so pri nas to nacionalno mitologijo ustvarjali, bogoborni kralj Matjaž ni šel v račun, si njimi so znali kaj pomagati, pa ga tako rekoč danes ne poznamo. Zelo malo ljudi je takih, ki vedo za njega, čeprav je bilo zabeleženih se strani folkloristov verjetno več zgodb v zvezi z bogomornim kot z dobrim kraljem Matjažem. Ne. Medtem ko dobri pa s tem bo ostal in bo prinesel boljše čase, ne, pa je očitno bil uporaben v tem, da je bil to nek motiv upanja. Ne. Zdaj se bodo pa stvari končno spremenile na boljše. In ko gledamo slovensko preteklost, ne, je prav zanimivo, kako mi kar naprej upamo na boljše, pa sploh ne vemo, kaj naj bi bilo tisto, kar se mora spremeniti. Samo pričakujemo, da se bo spremenilo vse in da se bo vse spremenilo, bo vse boljše. In zaradi tega imamo Slovenci v svoji preteklosti vsaj 4 leta nič, ko se je začel novo štetje časa. Prvo leto nič je 1848, takrat je vse začelo znova. Drugo leto je 1918, vse začnemo znova, pa 45, pa 91. Zmerom pričakujemo zdaj, ko bo prišlo do spremembe, ta sprememba bo popoln prelom s preteklostjo, bo pa vse v redu. Nikoli pa ne pomislimo, kaj je pravzaprav bilo v prejšnji obdobji dobro, pa kaj je bilo slabo, da bi spremenili. Ne? Zmerom gremo tukaj v to po principu lahko čemo. Ne? Ko da je državo, pa uspešno državo, najbolj enostavna stvar narediti na tem svetu. Seveda je to povezano pa ravno z tem razmišljanjem po obrazcih mita. Ne? Kralj Matjaž ostane, pa je vse v redu, ali je pa vse za nič. Ne? V življenju stvari seveda potekajo drugače. No in zdaj mogoče, če smo govorili o kralju Matjažu, pa Petra Klepca smo tudi omenjali, avtorica Anja Moric je tudi tukaj z nami, ne? Ki si se ukvarjala s Petrom Klepcem. Zdaj pa še en junak, ki se pa zdi, da nikoli ni zares zaspal, ampak je večno tako ali drugače aktualen, pa da vidimo, bomo vključili zdaj malo publiko, malo interaktivno, če veste, za koga gre. Namreč avtor pravi, če v Google iskalniku tipkamo njegovo ime, nam ponudi 300 tisoč zadetkov. Martin Krpan, hvala, da ste brali knjigo. Avtori berejo knjigo. Ne, so pričujoči zelo dobro. Zdaj to je sicer bilo vprašanje za doktorja Trobiča, ampak glede na to, da ga ni tukaj, če se vam ljubi, odgovorite kakšno njegovo vprašanje, da mogoče rečemo, kaj je tisto, kar pove o naš Slovenci občudovanjem Martina Krpana in njegovih vrlin, kakšen narod smo glede na to? Ja, jaz mislim, da to težko zdaj na hitro iz ust, ampak se bo navezala to, o čemer je profesor Jezerbič prej govoril, da se pravi, da junak je vedno v vsaki dobi, nekaj cel nekega časa. Ne?
pravi, da vsakokratna družba ali določene družbene skupine preslikujejo v junake neke svoje aspiracije, zlasti aspiracije za naprej. Slavijo seveda njihova izjemna dejanja, pretekla izjemna dejanja, ampak ta veljajo kot neka lučka, kot nek smernik, kazalnik poti, pot naprej. Tudi to, kar je profesor Jezernik omenil v zvezi s kraljem Matjažem, da se kaže kot dvojna, se pravi ambivalentna figura, kot bogovorni, se pravi tisti, ki se upira nečemu najvišjemu. Nasploh za folklorne junake velja, da tako kot, bom rekla, na eni strani odsevajo neke politične aspiracije, neke splošne aspiracije, neke družbe, presevajo ali pa izražajo tudi, bom rekla, čisto človeške, človeške lastnosti, značilnosti. Tiste, ki jim rečemo dobre in tiste, ki jim rečemo, mislim, tako dobre, ne, se pravi vrline in nevrline. In mislim, da je Martin Krpan prav zaradi tega tako, bom rekla, intrigantna figura. Veliko ljudi se je z njim ukvarjalo, bom rekla, tako zelo na visoko teoretski in interpretativni ravni. Mislim, da je ravno to, da Martin Krpan počne nekaj, kar je dobro za ljudi, kar je dobro za Ains, prve, da tovori so, mislim, je pač nekaj, kar je za njegovo skupnost. S tem, ko gre na Dunaj, premaga Brdavsa, naredi nekaj za narod, ne, in za cesarstvo, ki ga reši, hkrati pa ostane, hkrati je pa seveda tihotapec, ne, kar ni ravno nekaj, kar bi se častila in to je nekaj, kar je veliko ljudi takrat počelo. Počeli so to že prej, počeli so takrat in počnajo še danes v drugih oblikah. Ne? Se pravi, gre za, neko, za nekaj, s čimer se pravzaprav lahko vsak posameznik identificira. In jaz mislim, da je na to nasplošno bistvo tega junaka in manj junaštva. Junaštva pač bolj manj po definiciji so nekaj plemenitejšega in večjega, ampak junak kot tak je pravzaprav človeško bitje, ne? Z vsemi slabostmi in vrlinami. In mogoče se to ravno pri takih junakih, tudi recimo kakšnih lokalnih junakih, tudi pri Mekinemu Štefanu, se to najboljše vidi. In nič hudega, seveda, človek ima svoje slabosti, priznajmo mu jo, ampak vendar le, ne. Se pravi, to je nekaj, kar je v človeški naravi. Se pravi, ta ambivalenca spremlja pravzaprav vse junake. Tudi klasične junake, ne, bogove, polbogove, vsi so nekje krvavi pod kožo. Ne. Mislim, da je tudi Martin Krpan pa posebej, no, mislim, to, kar je kolega, o čemer je kolega Trobič pisal, je pa ravno to dopuščanje in tudi zaslepljevanje s tem, da rečemo, sej, toliko dobrih stvari je naredil, ampak tiste ta slabe, te bo pa odpustimo. Tako kako svoji bližnjimi sami sebi odpuščamo svoje grehe na nek način, ne? In ne glede zdaj za katero dejanje je, mislim, da je Martin Krpan mogoče od vseh teh junakov najbolj to ambivalentno in najbolj človeško, preprosto človeško naravo to pooseblja. Mislim, da seveda se upre cesarju in tako naprej, ne, kar je potem za Slovence bilo seveda nekaj zelo pomembnega, velikega, ugovarja in skratka naredi nekaj, kar ne naredi vsak, seveda tudi močan, ne, je zvit, iznajdljiv in tako naprej. Skratka, cel niz značilnosti, lastnosti ima, ki ga pač lahko uvrstijo v to skupnost junakov.
Meni se pa zdi, da tudi pri Krpanu, da ne on sami, ne drugi tega mu zelo ne štejo, pa da bi bil to kakšen greh, nekako nelojalen do države, ki ima se kaj naredila tudi njemu, a ne? Ja. Imamo če še drugo varianto, tista je manj znana, doma skrbi sestra za, pa tudi on, za invalidnega brata, pa tako naprej. Pri našemu Štefanu je pa namest tega tihotapljene je pa Robšica. In to sploh on se je veljal za zapoštenjo, tudi brigali njega, recimo, da bil, on je bil zavezan svoji bohinju, svoji zemlji, a ne, je bil domoljub, rodoljubje ga pa ni toliko takrat, če drugih kmetov ne toliko brigalo. In Robšici so si šteli, da to njim pripada. Ne državi, ker da je na njihovem teritoriju in v sožitju s to naravo živijo in pravico tudi, da malo poboljšajo svoje revne jedilnike, da so pač Robšicali. En moj sorodnik je bil tak ljudski pesnik, ga tudi citiram, je napisal, da si to zlo ne šteje, ker gamsov rod se sam zaseja. Ne? In še naprej. V tem smislu, sploh noben greh, sploh bi rekel junaštvo in ker je pač Robšica ne huda reč, prvič po strminah, drugič pa, da te ne vjamejo. Meni se zdi predvsem zanimivo to, ne, da se ta, to dopuščanje, to je samo po sebi umevno, ne, da se to v stoletju in več, ne, vemo, kdaj je bil Krpan napisan, ne, da se ta ista, da se to merilo pravzaprav ne spreminja, ne? Da ostaja isto, da smo se do drugih podobnih dejanj, se pravi, gre vedno za preizkušanje tega in junaki so v tem pač veliki, da veliki ali pa zato so junaki, ker vedno prestopajo tisto zelo tanko mejo med dopustnim in recimo nedopustnim ali pa prepovedanim, ne? Tudi med dobrim in zlim. Ne? Mislim, da je tukaj tisti šar, ne? Ali pa čar, ne? Ki, da zato ti junaki tudi obstanejo. No? Ne glede na to, da si merila, da si družbena merila o dopustnosti, normalnosti, presežnosti in tako naprej spreminjajo. Samo, mislim, predalčki so isti, miselna schema je enaka, samo druge vsebine se potem nalagajo. Ne? V vprašanje, če ima tako, a je zdaj Levstik to res slišal od nekoga in zapis, a je bila ta spodba že pres, a to ste kjer si zglupila čisto? Močila moj povedal. Močila moj povedal. Ja, močila. Je bilo. A je bilo že prej to? Mnogi teoretiki pravijo, da je bilo to ja, izrečila obstajala. Ja, ampak on je pač v tem jeziku. Ampak to je seveda Levstikova predelava, ne, v stilu ljudskega pripovedovanja, ampak je Levstikova, ja, je Levstikov, seveda Levstik je bolj kot pisatelj politik. Ne. In eden najpomembnejših slovenskih politikov, eden tistih politikov in ideologov, ki še danes nas določa, pa naše razumevanje in gledanje na svet. Ne. No, Milan Trobič je sicer napisal doktorsko dizertacijo na temo Martina Krpana, ampak s tem vprašanjem, ki ste ga vi postavili, se ni ukvarjal. Ne. Ukvarjal se je pa z tem, kako na tem prostoru, kjer je bil najbolj priljubljen, gledajo na tihotapljenje pa na kontraband, ker on je ugotovil, da razlikujejo to dvoje, s tem, da je eno pozitivno, drugo pa negativno. Ne? Ali kot pravi kolegica Slavec Gradišnik, oboje je nelegalno, ampak eno je nelegalno in nelegitimno, drugo je pa nelegalno, ampak legitimno. To so seveda počeli ob prvi meji z Italijo, ki je tekla čez Notranjsko, vsi tako rekoč, tam so živeli od
kontrabanta in kontrabant je bil nekaj dobrega, nekaj slabega je bilo, pa če kdo tiho tako, tudi zmajo, ne? To je nehal kruh, čez ja. Kruh se pa ne smi govoriti. Ja. No, potem smo tudi vsi bili kontrabantari, recimo v času druge Jugoslavije, ko smo kavo pa take stvari kontrabantali, ne? Zdaj le pa vidimo, ne, da med temi, ki tovorijo mamila po svetu, ne več angliška, so ni več interesantna, da je pa neverjetno veliko število Slovencev. Ne? Kako? V genih. Ma jaz ne vem, če to v genih, ampak da je bolj gledajo na žepi, ne? In lahek zaslužek pa to, da naša država tega ne preganja tako zelo striktno, potem pa si izračunajo, če peljem toliko pa toliko tovornjakov, si zgradim tako pa tako hišo, pa toliko pa toliko denarja ostane na banki, pa se to splača. Ampak je pa ena stvar, ki je pa pri tem zanimiva. Ne? Vsaka država se vzpostavlja na legitimnosti. Ne? In ko se država vzpostavi, vzpostavi pravni red in ta pravni red je tisto, kar je legalno in kar je tudi legitimno. Ne? Drugače, država ima problem funkcionirati, če nastopi prevelika razlika med legalnostjo pa legitimnostjo. Ne? In to recimo v drugi Jugoslaviji je prišlo to zelo do izraza. Sam sem stanoval v enem bloku, kjer je bilo veliko oficirjev Jugoslovanske ljudske armade. Ne? In vsi ti so švercali oziroma preprodajali marke. Ne? Če si hotel kupiti marke, si šel samo k kakemu oficirju JLA. Ne? Pa si jih lahko dobil. Ampak taka država, kjer visoki oficiri se ukvarjajo s takimi stvari, res nima prihodnosti. Ne? In je to se tudi pokazalo, da tukaj ne gre. Se pravi, vsaka država, ki je zainteresirana za nek daljši obstoj, mora skrbeti, da se legalnost pa legitimnost pokrivata. Ampak to je pa seveda zelo težka stvar, ne? Ker v vsaki državi so različni sloji in ti različni sloji imajo različne interese, ker imajo različne interese, imajo tudi različne heroje. Ne? In to, kdo bo nacionalni heroj, je v bistvu ves čas pogajanje, ves čas tekmovanje, katera zgodba se bo pripovedovala, katera interesna skupina bo uveljavila svojo zgodbo kot tisto, ki je zgodba od vseh. In ta smisel tega tekmovanja pa je, da se z njegovo pomočjo, s pomočjo teh zgodb, tolmači sedanjost in preteklost in tukaj na tem tolmačenju gradi svetla prihodnost. Ne? Ta svetla prihodnost je seveda posledica družbenih pogajanj, ne? Tekme različnih idej in seveda na koncu politične moči. Ne? Ta politična moč je tukaj zelo, zelo bistvena, kajti tisti, ki ima politično moč, seveda lahko zelo močno vpliva na to, recimo, o kom se bo govorilo v učbenikih, ne? In tako naprej, kdo bo del kurikula šolskega, kdo ne bo. In seveda, tisti, ki ima moč, tudi potem odloča, kako bomo razumeli sedanjost danes, kako bomo sedanjost interpretirali, interpretiramo pa sedanjost glede na pogled na preteklost. Ne? Mi smo išli od tukaj, smo prišli do sem in zdaj tista prava pot od tukaj gre v tej ali v tej ali v oni smeri. George Orwell je v svojem znamenitem delu 1984 napisal, ne? Tisti, ki nadzira preteklost nadzira prihodnost in tisti, ki nadzira sedanjost, nadzira preteklost. Kar je povedano na malo drugačen način, način mokre vode ali pa mastnega špeha, ampak zelo natančno isto.
Če smo pri moči in o tem, kdo vpliva na dojemanje sedanjosti in prihodnosti, so tukaj zagotovo tudi mediji. In če še delno vse poravnamo Milano dol, bi lahko rekli, da je odličnost zasenčila dan danes popularnost neke osebnosti. Se pravi, kdo so tisti ljudje, ki so danes znamenite osebnosti tudi po zaslugi, po veliki zaslugi, ne samo politike, temveč tudi medijev. In je odličnost sploh še faktor dan danes, pravzaprav? Ja, jaz mislim, da je ena stvar to v zvezi z odličnostjo in popularnostjo. To se najbolj kaže nekaj pri teh hipnih zvezdnikih, ki se, kako je naš kolega Dan Podjet lepo povedal v angliščini, reče bubble celebrity, se pravi, to so vrhunčki, ki se potem zelo na hitro razpočijo. Zato, ker pač mi tu smo zdaj pri tistem individualnem nivoju, a ne, ki ga pa seveda so ustvarjajo in zelo podpirajo mediji, ne, kjer v neki, ne vem, mikavni pevki, filmski igralci, izjemnem športniku, ljudje vidijo pač vse identificirajo na nek način svoje aspiracije v te like, pravzaprav oziroma te figure producirajo, ampak to je nekaj kratkotrajnega, to je nekaj, kar se prisluži z mediji, z denarjem, torej ta hitna slava s kakšno posebno odličnostjo po moje nima posebne zveze. Mislim, tudi zaradi tega se razpočijo tako hitro, ker je ravno ta odličnost manjka. Stan tudi odličnost. Ja, drug vidik je ta, ki pa se tudi s mediji zelo povezan, je pa seveda ekonomija. Ne? Zdaj so se ta politični vidik, ki je zelo pomemben, je bil že zelo poudarjen. Druga stvar je pa ekonomija. Pravzaprav skoraj vsi ti junaki so danes deležni trženja. Ne? Imamo deželo kralja Matjaža, imamo deželo Petra Klepca, skratka, Martina Krpana, seveda imamo tistih 300 tisoč, 600 tisoč zadetkov z Martinom Krpanom je povezano od pride do tekmovanja za najmočnejšega Slovenca in tako naprej. Ne? Zdaj, hočem reči, to je pa zdaj ta drugi svet, ne? Ki mu lahko rečemo tudi sodobna folklora, če želite, ne? Ki je pač zelo drugačen od teh procesih, ki so nekaj podobne, ampak v tistem, o čemer smo govorili recimo v 19. še prvi polovici 20. stoletja. Ne? Tako da to je zdaj tudi en faktor, ki pravzaprav glede na inventivnost, glede na vložke, pravzaprav te junake ohranja kot nacionalne junake. Ne? Bo otrok bo videl tudi nekaj podobnega, imate s kekcem, v bistvu se s kekcem ukvarjali. Ne? Seveda je kekec, ampak potem otrok lahko vsak večer poje svojo kekec pošteto, ne? Pa ne vem, kaj še vse je. Skratka, ne, to so zdaj pa še ti drugi sodobni dejavniki, ki te junake, bom rekla, ohranjajo. Jaz ne bih presojala pač, ampak že to, da če nekdo reče, kdo pa je kekec, ne, pa potem se tega otroka pelje enkrat v Kranjsko goro, po kekču v deželo, ne, pa se skratka nekaj zgodi, ne, mogoče celo zgodbice prebere, pa se celo film ogleda, ne, pa gre ta pot po drugi zanki, nasprotni zanki se vrne tisto izhodišče, ne. Tako da, ampak to so mi procesi, ki jih pač mi raziskujemo, ki jih niti ne vrednotimo, ampak jih moramo pač upoštevati, ne. Tudi zaradi tega so vsi ti junaki, bodi si iz literature prihajali v folkloro, ali iz folkloro v literaturo, ali v film, ali mislim, skratka v tem imamo celo množico raziskav, ki pravzaprav to več glasnost in tega fenomena danes predstavljajo. Hvala.
Jaz bi mogoče še tole dodal k temu, da mediji so zainteresirani za take junake in njihove zgodbe, ker se to pač boljše prodaja. Ne? In s tem se ustvarja nek svet zgodb. Danes je, so mediji pluralni, so tudi te zgodbe zelo pluralne. In pač tiste, ki so bolj intrigantne, bolj škandalozne, so bolj interesantne, dobijo prednost. Drugače pa Thomas Carlyle, ki je s to knjigo svojo o herojih, ki je šla leta 1841 že, sprožil tudi eno hudo polemiko. Že takrat ga je sodobnik, angleški sociolog Spencer, zelo ostro kritiziral, češ, da preden lahko veliki možje oblikujejo družbo, mora družba oblikovati njih. Ne? In v tem smislu se je potem ta diskusija o tem, kako je treba pravilno gledati na zgodovino, razvila in se razpletla zlasti z marksizmom, pa tudi recimo Plehanov je o tem veliko pisal v to smer, da niso posamezniki tisti, ki ustvarjajo zgodovino. Ne? Da zgodovino ustvarjajo množice, ne posamezniki. Ampak, čeprav je to seveda dejstvo, ne, nikoli en posameznik ne more narediti za ne vem kakšnega pomembnega dejanja za narod sam, ne? Če drugega ne rabi, tiste, ki bodo o tem dejanju govorili, pa ki bodo to dejanje propagirali. Ne? Se pravi, posameznik je dejansko popolnoma nemočen v tem smislu, ampak za medije je pa uporaben, seveda. In tudi literatura je neke vrste medij, in tudi folklora je neke vrste medij, tako da v tem pač zadeve živijo dalje. Da ne govorimo o internetu, ne? Ker je pa itak sploh pasa. Se gledate malo naprej moje vprašanje? Ne, ne gledam, nisem gledal na vaše vprašanje, ampak ko ste rekli, da je 300 tisoč zadetkov za Martina Krpana na internetu. Za katerokoli zadevo pogledate na internetu, boste dobili tisoče zadetkov. Pa če te zdaj recimo nos Srbi, ne? To lahko nič ne pomeni, lahko pa pomeni, da boš jutro umrl, ne, ali pa čez 5 minut, da te bo konec. Ne. Ves ta spekter je pri vsaki zadevi in tako je tudi pri vsakem drugem elementu, ki ga obravnava internet. No, ampak profesor Zajednik, prej ste rekli, da posameznik ne more ravno spreminjati zgodovine oziroma pisati, ampak vi kot posameznik pa obujete 100 ali več let speče junake, ki so bili bodi si pometeni pod preprog, bodi si po krivici pozabljeni. In recimo zanima me, kdo po vašem mnenju, ker zdaj smo govorili o samih junakih, ki ostajajo vendar v nekem našem kolektivnem spominu, kdo pa je tak, ki bi si ga pa morali ki bi ga pa morali ohraniti in govoriti o njem, pa ga seveda v tej knjigi ni, če imate koga v misli. O ja, seveda je smar. Pred leti sem se recimo zauzemal, da bi v Ljubljani dobil svojo ulico Janez Blajvajs, ki jo je leta 1940 izgubil. Skupaj še z nekaterimi smo menili, da bi bila najprimernejša za to Slovenska ulica. Ne? In smo v tem smislu pisali na komisijo za preimenovanje ulic. Tam so rekli, to ne more biti, ker bi bilo treba toliko dokumentov, toliko osnovo spreminjati. Ne? Potem je pa nekdo rekel, ja, kaj pa če bi kakšno majhno ulico vdali, ja, to pa ne moremo, ker je tako pomembno. No, ampak Blajvajs je potem končno dobil svojo ulico. Zanimivo tisti, ki je to izpeljal, ki prej nekako ni bil za to, da bi Blajvajs imel svojo ulico, je to izpeljal v paketu, ko je eno ulico imenoval Titova. Ne? Pa je rekel, da bomo imeli Titovo ulico, pa Blajvajsovo ulico, ker je treba zgodovino spoštovati. Ne?
Zdaj, če bi hotel on res zgodovino spoštovati, bi v Ljubljani morali imeti tudi kakšno ulico cesarja Franca Jožeta I, pa kralja Aleksandra, pa tako naprej, to mu na kraj pameti ni padlo, da bi predlagal kaj takega. Ne? Čeprav recimo Josip Alpih je 1888 leta napisal eno knjigo o 40 letih po marčni revoluciji in pravi tam takole, da dokler bomo Slovenci, bomo vedno hvaležni cesarju Francu Jožefu za vse tisto, kar je naredil za nas. Ne? Danes na kraj pameti nobenemu ne pade, da bi bil hvaležen cesarju Francu Jožefu. Ne? Sploh nas ne zanima. Se pravi, tudi Franc Jožef bi bil ena zadeva, o kateri bi bilo vredno razmišljati. Recimo, meščan Ljubljane je bil maršal Radetski. Vila, ki mu je cesar kupil v Ljubljani, se je imenovala Vila Radetski. Niti tega imena nimamo ohranjenega danes. To, da je Radetski bil kdaj ljubljanski meščan, pojma nimamo. Mislim, če bi 100 ljudi vprašali, kaj vejo o Radetski, ne bi vedeli. Danes tudi vsak, ki bo napisal ime Radetski, 99 primerov od 100 bo napisal po nemško. Radetzky. On je pa sam rekel, jaz sem Čeh. Ne? Čehi pa napišejo Radetzky, pa ustrivc nad ypsilonom. Potem, ko smo prej govorili o ženskah, ne? Druga oseba, za katero sem predlagal, da bi dobila kakšno ulico v Ljubljani, ampak tudi iz te zadeve ni bilo potem prav veliko zaenkrat, je Marija Murnikova, ki je bila izjemno pomembna v slovenskem življenju, kulturnem, političnem, družbenem, pa jo danes tako rekoč ne poznamo. Ne? In tako naprej in tako naprej. Zdaj, ko sem pa delal to knjigo o Jugoslaviji, ob stoletnici nastanka te države, sem pa ugotovil, da obstaja v naši preteklosti kar ena paleta izjemno zanimivih ljudi, da ne bom rekel mož. Med njimi me je najbolj presenetil nekdo, ki je bil najbolj znan Slovenc po svetu. Nobeden od Slovencev ni bil toliko znan v sodobnosti, razen zdaj je Slavoj Živežek. Ampak pred Žižkom... Florjančič. Kako? Peter Florjančič. Peter Florjančič je bil pravi anonimnež v primerjavi s tem gospodom. Ne? Ja, o njem so pisali časopisi po vsej Evropi, videl sem škotske časopise, provincialne časopise na škotskem, recimo tam, ne vem kako je, Inverness Times, ali kaj, neki skratka, Inverness Herald. Potem v Združenih državah, v Chicagu so pisali o njem, slike so objavljali. Dobil sem naslovno stran enega časopisa na Dunaju, ker je takle velik časopis je njegova risba dol. Slavni Illustrated London News je poslal enega zelo slavnega slikarja v Dubrovnik, da ga je narisal, pa so v božični številki leta 1875 objavili njegovo sliko. Ne? Skratka, svetovna zvezda je bil, pa sem prepričan, da tisti, ki niste prebrali in niste že slišali za njega. In kar je še posebej interesantno, ne? On je bil rojen v nemški družini, v Ljubljani. Friedrich Hubmaier. Ah, si bi se reči, da ga ugotovi, da bi knjigo zapravljati. No, vse to imam še kako drugo vprašanje. Da, recimo, danes sem imel v Sevnici en
predavanje na univerzi za tretje življenjsko obdobje. In tam so rekli, ja, v Jugoslaviji pa itak vse vemo, ne, se smo vsi živeli v Jugoslaviji, pa vse poznalo, se je krasno, če vse vemo v Jugoslaviji. Dajte mi povedati, katera tri mesta so bila ob ustanovitvi države mesta za 100 tisoč in več prebivalci. Vsi so vedeli za Beograd pa Zagreb. Potem smo pa našteli 11 mest, pa smo ugotovili, da nimamo časa, da bi ta tretjega, da bi ta tretjega ugotovili. Kako? Trst bi bil, ampak ni bil v tej državi. No, skratka, ta gospod je bil rojen v nemški družini, imenoval se je Friedrich po očetu, družinski jezik prvi je bil nemščina, pa tudi slovenščina, potem, ja, ko je oče umrl, so bile parte v nemščini in slovenščini objavljene. No, in on je bil v Ljubljani predsednik društva tiskarniških delavcev, ki je bilo dvojezično, nemško in slovensko, ne? Pa je poročal na Dunaj o delovanju tega društva 19. julija 1975 se je podpisal še s kratico FH, se pravi Friedrich Hubmaier, skratka Fritz. 30. julija, 11 dni kasneje, je šel pa v Hercegovino, ker se je pridružil vstajnikom, tisti, ki so nevesinsko puško sprožili. In seveda tam je pa vsak Fritz bil sumnil, ne? Fritz je bil Švaba, Švaba ni naš, ne? In je posloveno svoje ime iz Friedrich v Miroslav. In Hubmaier je podpisoval na mesto YZJ. In potem so vsi časopisi svetovni pisali o njem kot o Slovencu. In tudi sam je se imel za Slovenca in tako dalje. Bilo je pa o njem objavljenih ogromno, takrat še ni bilo slik v časopisih, risb v knjigah, češčini, nemščini, angleščini in tako naprej, vse polno danes. Da ne bi zdaj preveč naštevil teh imen. Kako? Ta storija je pa dolga. On, za njega sem rekel, da je bil edini, za katerega vem, da se je boril za Jugoslavijo. V prvotnem pomenu besede, ki je vključeval tudi Bolgarijo. In sicer se je boril v Hercegovini, v Bosni, v Srbiji, Makedoniji in Bolgariji. V Bosni je bil izvoljen za glavnega vojvodo upornikov. V Bolgariji je bil komandant upornikov. Imel močno vojsko za sabo. No, potem, ko je bilo konec ustaje, so rekli velike sile, zdaj pa nehati se tam s tem. In so Bolgari tudi zaprli ustajo. Je moral se preseliti najprej v Bukarešto, tam je odprl tiskarno, je bankrotiral, se je preselil v Beograd, je bankrotiral, ker Jugoslovani so naročali časopise, niso jih pa plačevali, ne? Ker je tiskal sam jugoslovanske časopise in potem se je preselil v Sarajevo, to je pa najbolj interesantna, je pa postal naš kolega. Zaposlil se je v Zemaljskem muzeju v Sarajevo kot bibliotekar in arhivar. Ja. In nekronani kralj Bosne in Hercegovine, upravitelj v imenu Avstro-Ogrske, Benjamin Kalaj, je njega redno konzultiral ob raznih vprašanjih v zvezi z Balkanom, se pravi. Strokovna referenca, zelo pomembna. In če od mrtvih junakov prejdemo še tistim, ki še so bivajo z nami, a je pomembno, dr. Slavec Kretišnik, kako jih upodabljamo, da dosegajo in ustrezajo pričakovanjem današnjih generacij, recimo sama sem se ukvarjala s Kekcem,
in sem ugotovila, da je klavrno končal bolj ali manj kot sinonim za kekec pašteto, zato ker žal se sodobni otroci ne morejo ravno poistoveti z njim. Kako je s tem? Se vam zdi, da je to pomembno in kakšno je stanje? Ja, načeloma seveda je pomembno. To je pomembno tako, kakor če gledamo nazaj, ne, da prvič, da se nekaj o zgodovini, o preteklosti temeljito naučimo, ne, potem ne bi bilo veliko takih omenka zdrsel, ampak zdi se mi, da danes, kdo pa pravzaprav od teh promotorjev, v teh tržnih oblikah, kdaj pravzaprav konsultira kakšnega strokovnjaka, ne? Mislim, to se dogaja, ampak se dogaja bolj kot izjema in ne kot pravilo. Tudi mi kot, bom rekla, strokovnjaki, pravzaprav jaz moram zelo veliko o dizajnu vedeti, pa še o čema, ne, da bi lahko rekla, mislim, mi ne moremo dajati receptov. In jaz mislim, da je to zunaj recimo dometa samih raziskovalcev. Kaj pa lahko seveda raziskovalcev, trdimo pa, da ponudimo neke argumentirane z dejstvi, z podprte, bom rekla, interpretacije teh posamičnih junakov. Ne? In če bi temu recimo bolj prisluhnili, potem verjetno seveda kekec ne bi pristal na pašteti. Ne? Ampak to je nekaj pomalj, kar je zunaj naših moči. O tem, kako mi kot raziskovalci so ustvarjamo dediščino, jaz mislim, da je to danes s temi tehnologijami, s temi mediji, komunikacije, s temi ekonomskimi interesi, nekaj, kar je pase. Mogoče se je to še pred nekaj desetletji dalo narediti. Ne? Zdaj pa tega čisto, absolutno, jaz tega je preveč. Mislim, to je tudi nekaj čisto nenadzorovano, mislim, kako pa boš. Ti se kar postavljam pred dejstvom, kdo si nekaj izmisli. Moja kolegica, recimo, ki se ukvarja z temi kratkimi folklorni žanri, s pregovori, ugankami in tako naprej, ne? In se je tudi malo z oglaševalci povezala in to, ampak to so take trde bitke, ne? Ker potem oni slišijo samo na uho všečnosti, recimo. Ne? Se pravi, da ti iz nekega ogromnega zaklada, gradiva, ki imaš, če se ti posreči mogoče eno drobtinico, ne, si potem že vesel. Ne? Ampak tega načrtnega, bom rekla, sodelovanja, mislim, mi vse vemo, kaj bi lahko povedali in kaj bi lahko ponudili v tem smislu, ampak moramo imeti tudi tega sogovornika. Jaz mislim, da so tam interesi drugotni, ne toliko pač neki nezainteresirani za neke, ne vem, raziskovalne interpretacije, nekaj, ki pravzaprav nastaja dolgo časa. Ne? Vse te razprave tudi, ki so tej knjigi šle, nobena ni produkt, bom rekla, instantni produkt, 14-dnevni, ampak tukaj je veliko nakopičenega znanja in tako naprej. Ne? Tako da to sta dve popolnoma različni dejavnosti, ki mislim, da paralelna svetova, takole nekje, in seveda za zelo različni interesi. Mislim, mene to seveda nepoznavanje zgodovine, nepoznavanje preteklosti strahovito, na nek način strahovito boli, ne, ker se mi zdi pač škoda, ne, ampak če tudi tisti, ki učne programe pripravljajo, ne vem, zgodovine, literaturo, književnost in tako naprej, nimajo prav dobrega posluha, zato potem, se pravi, se že na neki ekspertni, strokovni ravni ustavi, da pa tam ni posluha v medijih pa tržnje, me pa sploh ne preseneča. Tako da jaz tukaj ne vidim posebnih možnosti, bom rekla, da bomo mi naše znanje na ta način lahko prodajali pa širili. Ampak mislim, da še vedno, pač delamo knjige, pišemo, to je nekje spravljeno in upamo, da bo to prebralo čim več ljudi.
No, in če že nimamo medijev pod nadzorom, lahko pa vaju vprašam, a imate kakšne načrte nadaljne junaške o junakih ali morda junakinjah, heroinah? Načrtujete še kaj v tej smeri? Ja, to bi bilo lepo, vse človek, ko se loti ene stvari, se kar potopi vanje, ampak glede na to, kako je naše raziskovalno delo urejeno, vse, kar je treba iti na podrobnejše informacije, se je treba napotiti na Blajbajsovo ulico, kjer krojijo naše življenje. Tam je namreč javna agencija za raziskovalno dejavnost, Republike Slovenije, ne? In kjer se, bom rekla, zelo veliko raziskovalcev pravzaprav s tem projektnim financiranjem iz dneva v dan, iz dvoletke v naslednjo triletko ali pa petletko prebija, se je danes, no, žal, izpela v času, bom rekla, moje tudi Božove karijere, se je izpela ena zgodba, kjer je bilo mogoče na začetku še lahko v miru temeljiteje, poglobljeneje, recimo, raziskovati, kakor je to mogoče danes. In mislim, jaz bi se takoj naprej še s folklornimi junaki ukvarjala, ampak sem že zdavne morala to odložiti in se loti tistih stvari, ki so jih naši dobrohotniki podprli. Pa ne mislim, da so... Rečem, da tisto drugo ni pomembna tema, veliko je takih pomembnih tem, samo raziskovalci nimamo več tega časa, bom rekla, da bi nekje, razen če si ga na ne vem kakšen način izboriš, jaz si ga v svojem inštitutu ne morem, da bi rekla, zdaj bom pa jaz ukvarjala s tem, da svojega penziona pa nič drugega ne bom počela. To preprosto na nek način ne gre. Mlajši kolegi in kolegice bojo to razumeli. Ja, se bojim, da mlajši kolegice in kolegi, da bojo to zelo težko razumeli, ker so za njih pogoji, ker so za njih pogoji še slabši, še hujši, tako da. No, ampak tak je naš vsakdanjik, tako da to bi bila resena zgodba, kjer so še luknje in tako naprej, ena tematika, ki jo tudi treba zasledovati. Mislim, da so ravno te razprave iz te knjige pokazale, kako pomembno je slediti nečemu. In kako je mogoče pravzaprav vsakega od teh junakov z različnih zornih kotov osvetliti. Neka čisto zgodovinsko, ne vem, politično, ekonomsko, mitološko. Skratka, to je naša naloga. In mi moramo, kaj bo s Petrom Klevcem, čez 10 let, a boste še ti dve deželi, ne, jaz tudi pa tako kolegica Anja, lahko, mislim, nekaj časa si priškrnila, da ta zgodba ne bo ostala zamrznjena, ne vem, v letu 2015, tako pa, ne. Glede na to, kako se že bleča, po moje, res. To se bo še nekaj interesantno, ne. Ja, da. Kdaj smo začeli vrt višino tako vla, ne? Ja, ne, zdaj smo vsi tam nekje na 5 metrov. Če v kipi govorite, približno na 5 metrov, to je že prostor. Evo, gor imamo še prostora. Recimo, v Ljubljani smo imeli kip, ki je bil velik 11 metrov, ne? Ja, zdaj tukaj da so... Čakamo z novih 6. Kot rečejo Angleži, the sky is the limit. Sicer se res, da so mogoče prestolnice v Kočevju ne moramo meriti, ne? Ampak sigurno pa naši petni klapci stojijo na večjih spetinah, ne? Tako da na višji nadmorski višini so sigurno, tako da če še to preštajem, pa vidim, da postajamo na moče. Vedem iz brute, kakšen pripravljaj. Jaz mogoče poskušala še zglediti stvari z zadnjim vprašanjem. Ali mogoče napovedujete novo slovensko leto nič in z njim kakšnega novega junaka? Izbruh kakšen? Ja, se pravičujem. Ja, izvolj. Jaz mislim, da takega leta nič prav kmalo ne bo, ne?
Če pa se bo zgodilo, se bo pa zgodilo, če bo prišlo do tega, za kar se naš predsednik zavzema, se pravi za federacijo EU. In v tem primeru, če bo to uspelo, si pač tam predstavljati, da bo Borut Pahor postal en evropski junak. Ja, resnično, resnično, ker on je prvi, ki je to večkrat poudaril, ki je večkrat javno govoril. Seveda je pa do tam do Evropske federacije zelo, zelo dolga pot, ne, zlasti do funkcionalne Evropske federacije. In tukaj mislim, da se lahko cela EU ogromno nauči ravno od primerov Avstrijskega cesarstva, Avstro-Ogrske in Jugoslavije. Ne. Ta pouk bo zelo koristen, zelo dober. Ne. Otto Habsburg, tudi nekaj takega načrtoval. Ja, se je to pokazalo, da je pač EU v bistvu Avstro-Ogrska v večjem merilu. Ne? In Avstro-Ogrska je več kot 700 let bila izredno uspešna država. Ni bila najbolj uspešna nikoli, ampak je držala nekakšen korak z Zahodom Evrope. Nemčija je bila industrijsko veliko uspešnejša, Francija je bila uspešnejša, Anglija je bila uspešnejša. Ampak Avstrija je tukaj cabrala zraven in tisto, kar je posebej pozitivno pri tem, Avstrija ni imela nobenih kolonij. Je brez čezmorskih kolonij uspela držati ta korak. V svetu, kjer je veljalo, da rabiš imeti kolonije, da izkoriščaš tam delovno silo in surovine. Ne? In drugi na Zahodu so na tem gradili, Avstrija tega ni imela, pa je bila uspešna. Ampak mi smo potem iz te mitske miselnosti ustavili naš kralj Matjaž. Ne? 29. oktobra je bilo v Ljubljani 1918 veliko zborovanje, na katerem se je zbralo več ljudi, kot je takrat imela Ljubljana prebivalcev. Se pravi, danes bi bilo primerljivo, Ljubljani je takle miting s 300 tisoč ljudmi. Ne? 300 tisoč ljudi, danes pa še, recimo, če bi bilo svetovno prvenstvo v nogometu in bi slovenska reprezentanca zmagala ali pa igrala v finalu, da bi se jih zbralo toliko drugače. Drugače ne bi šlo in takrat so ljudje imeli razne transparente in eden od transparentov je bil, če ga je nemški poročevalc pravno pisal, vstal je kralj Matjaž. In kaj se je zgodilo 29. oktobra? Nekdani župan ljubljanski Ivan Hribar je rekel, imamo Jugoslavijo. Pred njim je Jugoslavija ustanovljena, ki je ta ustanovljena dober mesec dni kasneje. Ne? In ker je ostal kralj Matjaž, je vse, kar je bilo avstrijskega, bilo za nič. Ne? In to smo mi ponavljali, to zgodbo nekajkrat. Jaz upam, da ne bo se zdaj ta zgodba tako ponavljala, federacija EU, novo leto nič, vse, kar je bilo prej, je za nič. Namreč, ne? Nekaj se treba zapomniti, ne samo iz zgodovine, ampak se treba, en spomin je pa treba imeti, ker brez spomina ni nič. Ne? Treba je imeti nek izdelan spomin o preteklosti. Se upravičujem. Ja, ne, ne, vse v redu. Ne, jaz ne vidim tega leta nič. Če smo pri spominu, se kdo spomni še, če se bi želel kdo kaj vprašati iz občinstva? Jaz bi le sem se spomnila, ki je kolega pisal, da so junaki alpinisti. Ja. Jaz imam pa eno sovaščanko Rozalijo Škantar, drugo leto pred 170 leti se je rodila. Drugo leto bo pa 150 let, kar je dosegla vrh Triglava in sicer prva ženska. In brez dodelanih poti, nobenih stopnic v klesarjih, nobene zale, nobenega klida,
v dolgim krilu do tal in tudi bilo treba v kobal plezati, seveda je bil oče gorski vodnik. Pri dobrih 20 letih je šla. Pa to, če moj ded je rekel, da najbrž je šla že prej, pa ni bilo, ali da ve, da je šla že prej, pa ni nihče tega zapisal. Pred 150 leti so pa to že zapisali. Če so ti alpinisti, še tako borno opremo, junaki je tale še hujše. In to bi pa jaz takoj se kam priključila, ampak že za drugo leto bi bilo fajn. Prvi članek za novo knjigo je že. Ja, jaz sem že vse pisala, ne. Ker imam tudi srečo, da imam veliko podatkov, ki jih drugi nimajo, ampak ravno eni populisti so zdaj to raztrobili, pa tako za tako čudo, ne turistično, prej niso nič vedeli, zdaj so pa povzeli to in že nekaj pisali, ampak vse zmešano. So pranečakinjo z njo pomešali in njene starše. Skratka, kako to populisti uporabljajo. Ne? To je pa hujš pa šteta kot leta kekca. Jaz pa kekca ga imam rada. Populariziram, tako da zdaj ne več. Ko sem nekoč učila, ne? Pa sem otroc, da jaz spominske knjige, sem pa narisala kekca, pa vsakmo sem napisala, kdor vesele pesmi poje, gre po svetu lahko. Se mi zdela ena poslanica z otrokom, a ne kekcem. Je pa to, to vi dobro veste, da to ni iz literature, a ne, pa da je ljudsko od te Marice Globočnik, od Pehte oče, je te zgodbe Evandotu povedal. To pa vem nekako iz prve roke. Pa nam je umrla, čeprav je bila skoraj 100 let stara, sem mislila, z doktorjem Naškom Križnarjem to posnet. Pa še marsikdo nam je umrl. Na žalost, da ne umirajo. Bomo drugič klicali duhove, ko se skupaj dobimo in bomo na tak način kako informacijo koristno dobili. Še mogoče kakšno vprašanje? Misel? Mislim, jaz seveda z veseljem v kakšni naslednji knjigi dodam še kakšnega kočevskega junaka, to verjetno veste, ampak ne. Najbolj me sodi zdaj čisto. Odpremo, recite, mislim, povabilo za nadaljevanje te knjige in čakamo, da se nabere za en tak, ali pa še malo daljši obseg. No, se v tej knjigi pozabljena polovica je že kar veliko junaka. Tudi tale naša Rozalija bi prišla in so nekako nesrečno roko imeli, da so župnika klicali, pa sploh ni poznal, a ne, je pa kar nikomu povedal, nič in ni nihče nečesar napisal. No, ta knjiga je bila kar pomembna zadeva, ampak v javnosti pa zaradi tega kakšno boljše poznavanje tega, kaj so ženske vse storile v naši preteklosti, ni prispevala. Jaz se bojim, tudi tale knjiga ne bo, kajti, ko smo imeli simpozij oziroma konferenco, takrat je bil velik interes medijev. Delo je čez dve strani prineslo reportažo pod naslovom Zakaj še nihče ni premagal Martina Tepana, ne? Nekaj takega je bil naslov. Takrat je bilo za medije zanimivo to, da so take kratke, sočne ocvirke pobrali iz tega. Zdaj ta knjiga pa ne ponuja tega, ampak ponuja resne razprave. To je pa treba pa si vzeti čas pa prebrati. Ne? Danes pa ni več časa za branje, zlasti ga novinari nimajo. Jaz imam pa srečo, da je novinarka kupila hišo to Kovčarjevo. In je zelo zainteresirana, sem jih že prej poslala, tako da je bila oddaja na jeseniškem radiju in obljubljam, da bom tudi drugo malo naštila. Zdaj, če bo zainteresirana za nakup še kakšne hiše, rojstna hiša kralja Matjaža je v Klužu, v Transilvaniji, tam cene še niso tako visoke, kot v Ljubljani. Pa naredimo eno nabirko, mogoče, ne? Ja, mislim, da že imamo tam enega kupca, oziroma kupko.
Hvala. Mene pa zanima, pač, ko ste menjali tudi spremembe oziroma ne spremembe kurikuluma, recimo srednji šolska karkoli, koga oziroma kaj bi vi najbolj spremenili? Pri tem, mislim, glede na to, kar se zdaj učimo, recimo pri zgodovini oziroma pri slovenščini, ker recimo naprej tudi pri predavanjih pač vaših nadelkov, sem pa zadal mnogo tega, kar zdaj recimo slišimo od 1848 in tako dalje, pač tega recimo nismo slišali pri zgodovini,